Ljubiteljice in ljubitelji nogometa, dobrodošli na Planetu 2, kjer začenjamo današnje nedeljsko druženje Prve lige Telekom Slovenije. Na tem kanalu danes, na to tudi tekma med Aluminijem in Gorico o 15 in 10 minut, no seveda pa najprej vse v znamenju tega nedeljskega obračuna. V terminu za nedeljsko kosilo bi lahko rekli, torej če ste morda pri obedu, dober tek želim. Ja, je pa Mustafa Nukić z dvema goloma. No, to so te dolge podaje v globino, o katerih sem znova Ogrinec. Tukaj pa Brekalo pri strelu. Ja, na zadnje so uspeli slaviti na tej zelenici. No, zdaj pa tam, kot kaže, 11 metrovka za Celje. Ja, Roberto Ponis in to bo rumeni karton za Drkušiča. Hitro so reagirali Celjani in tudi klub Celja. Slišalo se je, da tole prav gotovo bo 11 metrovka in tec 4 golov. Zabil je dvakrat Taboru in brani Vekić. Ampak na to pa avtogol. Ajajaj, kaj se je zdaj zgodilo tam nogometašem Brava. Vekić je med tem že ubranil strel Dangubiću. Sjajno je ustavil tole. Hoffenheim je na to zvabil v svoje vrste Domna Grila, nekdanjega vratarja, Brava. A tam pa zanimiva poteza Čalušića in pa Nukića. Čalušić je tam visoko skočil, se kar malce usedel tam na rame Nukića. Zdaj pa protestirajo nogometaši Brava. Poglejmo še enkrat, Čalušić takole. Bilo vse skupaj tukaj, ampak kot kaže, na koncu zna biti tisti prekršek nad Ogrincem. Takole pa do izenačenja. 1-1. Luka Žinko je bil natančen. Torej, 2-11 metrov, ki smo danes že videli v Ljubljani. Na to pa se je podobno dogajalo tudi na drugi strani. Zaletel Ogrinec, brani Rozman, blizu, tam je bil tudi Žugel. Ferencvaroša, kamor ga je prodal zagrebški Dinamo, kajti bil je posojen nogometaš strani plavih iz Zagreba. Priložnost za strel proti Vekiću, prvo tekme in to ravno proti Bravu. Galčani torej zaenkrat, če ostane pri remiju, bodo v tekmo z Olimpijo. Nevarno znova, tokrat pa je bilo malce bliže vse skupaj. Kirm, Kramarič in brani Rozman. Pa na to še enkrat strel in zdaj gol. Bravo, vodi z golom Nukića. Tam je Kramarič na polno udaril proti Rozmanu, ki je ubranil strel Kramariču, na to pa se je žoga odbila, prišla do Mustafe Nukića, ki dosega nov gol za Bravo in Ljubljančani vodijo z 2-1 v 80. minuti. Presrečen sem zato, ker so te neki krajši seriji, kjer smo mi po mojem mnenju igrali zelo dobro, zadnje 4 tekme se nam je končno ta naš trud oziroma to je ta dobra sibina, ki smo jo prikazovali, tudi rezultatsko obrestovala. In tukaj treba čestitati našim fantom predvsem zato, ker imamo zelo, zelo mlado ekipo, ki v takih stresnih momentih ponavadi počepne, naša pa ni. In to je v bistvu velik kapital za naprej. Zelo, zelo smo zadovoljni s tem, kar so prikazali igralci. Ja, nekako medlo smo začeli, Bravo si je v začetku tekme prigral nekaj priložnosti, kasneje smo nekako vzpostavili ravnotežje, povedli, pa vendar v nekem obdobju tekme dovolili naivno izenačenje. V drugem delu smo šli pa na zmago, bi rekel, prigrali smo si kar nekaj situacij, kjer bi mogli bolje zaključiti, ampak na koncu je Bravo izkoristil eno redkih situacij in zmagal.